En lep dober večer voščim, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci VTV televizije in oddaje Najviža. Zadnji četrtek v mesecu marcu je in zopet ste v najboljši družbi. Danes bo v našem studiju zelo veselo. Danes so z nami glasbeni gosti, ki so na sceni že 28 let. In moram povedati, da smo jih s težavo dobili v naš studio. Prosili smo jih dolgo, obljubljali smo jim vse in končno nam je ratalo. Fantje in dekle so zelo zasedeni tako na glasbenem področju, kot tudi osebnem. In marsikaj dobrega in novega bomo danes slišali v današnji oddaji. Zelo sem vesel, da lahko pozdravim v našem studiu ansambl Rosa. Slišali pa bomo skladbo Ljubezni sila. Uživajte. Šolska lita, polna novih znanosti. Sto stvari sem pozabila, tole pa se spomnim še, da poljubček nižen dvigne te zemlji. To je ta ljubezni sila, to je to, kar svet vrti, to je čarovnija. Danjo sliša ti, tam za šolo sem spoznala, kakšno moč poljubima in še danes rada sprejmem tvojega. Danes me ljubezni sila, tjo nebo je izstrelila, zdaj nad oblaki se sprehaja, s čašo ljubezni se opajam, zopet me ljubezni sila. Tja v nebo je izstrelila, poljub tvoj me dvignil je do tja, kjer se svet konča. Tam za šolo sem spoznala, kakšno moč poljubima in še danes rada sprejmem tvojega. Danes me ljubezni sila, tjo nebo je izstrelila, zdaj nad oblaki se sprehajam, s čašo ljubezni se opajam, zopet me ljubezni sila, tjo nebo je izstrelila, poljub tvoj me dvignil je do tja, kjer se svet konča. Tako, ljubezni sila dela čudeže in še enkrat zelo sem vesel, Jani, lep dobro večer tebi. Lep dobro večer tebi in seveda vsem gledalkam in gledalcem Najviže. Kako lepo si to povedal. Veš, ko ti spregovoriš, me kar spomneš na tvojo oddajo, legendarno sredina parada domačih, tudi v njej bom makero rekla, pa me zanima, lej, ti si prva trobenta ansambla, če ne boš zameril, si maskota ansambla, bi tudi lahko rekli. Ja, že kar 28 let od vsega začetka. Ja.
Tako sploh ne razgledaš star, kako dolgo Hvala živi, jaz te igrate. Ne, če te lahko malo pohvalim, no tak iskreno. Ampak Janja, se vseeno spomneš še tistih začetkov, kako je bilo recimo prvih vaj? A je bilo že kar na prvih vajah vse v redu, a ste kaj fušali takrat če? Kako je bilo? Povejme. Ja, spomnim se, no tudi Andrej pa Marko se spomnejo, pred ustanovitvijo ansambla Rosa je dve leti deloval tudi Rokondo kvintet, tako da večina članov Rokondo kvinteta smo se pol potem pod novim imenom smo ustanovili nov ansambl, ansambl Rosa, to je bilo pred 28 leti. Ja, res pa je, da čas hitro beži, da je res... Ker nekaj časa od tega se pa še vedno spominjamo, še vedno smo mladi. Še vedno mladi. Kako hitro je zares minilo teh 28 let? A bi lahko izpostavil mogoče, kjero obdobje, recimo, ki je bilo za tebe, mogoče najbolj uspešno, najlepše, ne vem? Najbolj uspešno je vsekakor bilo tista prva leta, ko smo bili zelo zagnani, bili smo na vseh festivalih prisotni, tekmovali, veliko smo snemali, nove skladbe so nastajale. Na začetku smo bili res produktivni, na dve leti smo snemali takrat še kasete, no potem CD-je, zdaj zadnje leta pa malo bolj počasi to gre, zdaj gre pa malo bolj počasi, kar se snemanje tiče. Ja, starosti primerno, čeprav še Bog ne daj, niste stari. No, da popravim, v ansamblu, prej si na začetku omenil, da se že dolgo nismo videli, res se že dolgo nismo videli, dolgo že nismo bili pri vas, tako da se je ansambl vmes pomladil, da je mlada moč v ansamblu in zdaj nas mladi, bom rekel malo naprej. Pregajajo. Pregajajo. Res. Kako ste pa drugače, kako recimo vpliva taka sprememba pri vas, recimo, tri mlade člane imate, če lahko tako rečem, pa ne, da ste vi trije stari. Res je, Marko, Andrej, brez zamere, ampak ja, res, so pač malo mlajši od vas. No. Trije smo, res lahko rečem, ja skor mislim, starši. Ja, taka sprememba, kaj je, treba pol face delati, v bistvu, face vaditi. Mi smo imeli res srečo, da smo dobili v ansambl Sergeja, Žigana, Arjano, ko so imeli izkušnje odprej, so bili v ansamblih, tako da ni bilo nekih dodatnih, potrebnih vaj, da smo se hitro uigrali in smo hitro začeli nastopati v novi zasedbi. No, super. Tudi krasno vas je slišati pa videti. Da grem pa malo, da se lahko malo spočiješ, veš, grem malo do Andreja še. Andrej, dobro večer tudi tebi. Lep dobro večer tudi tebi. Hvala, kako lepo si to povedal. Tako imaš tako radijski glas, veš. Teda, če Janik slučajno kdaj zboli, pa bok ne dej, ga lahko verjetno hitro menjaš. No, se bom omenila, ja, pa bi radi ole tudi ga kar zamenil. Ni še bom spela, ja. Ok, ti se menda mož za statistiko v ansambl, menda veš. To si zdaj smislil, ne vem, a sem prof. Jaz bi rekel, da še pa kar nekaj se spomnim. No, glede v tega, kaj smo začetka, ampak je pa res, ta pravi statistik pri nas je Jani. Ki je tudi skozi leta si vse pribeležil, od nastopov do skladb, ko smo jih posneli, do vaj razno raznih dogodivščin, tako da res pravi naslov za to je bil Jani. Jaz pa lahko rečem, no, ko je pri Jani izpostavil, da res smo se malo pomladili, pa smo dobili ljudi z veliko izkušnjami, rečemo, naš kitarist je začel pri 14 letih ali že igrat, tako da zdaj, ko 16 let star, ima res veliko izkušnjo, tako da je... Že ima kilometre. Ima kilometrine dovolj, ja, po petih letih je star 16 let, tako da statistika gre, le. Dejansko, kot vi, ja... On še res ni dejansko, tudi ne, da če se malo hecam, ampak še ni toliko star, kako dolgo vi delujete, verjetno. Ja, to pa res, to pa res. To pa nobeden od naših mladičev niso skrtek stari, ko pa mi delujemo. No. Tako da vi bi tudi lahko bili potencialni starši, recimo. Ja, sej, neki se že kličemo, tole ata, oče, sin, ne, tako da to ni tako problem. Smo se že navadili. No. Ste se že navadili. Ok, pa vseeno, da gremo malo nazaj. Kek sklad približno, govorim, je bilo v vseh teh letih posnetih, koliko projektov izdanih, torej kaset, CD-jev, to pa verjetno... Ja, na začetku smo kar neki... Kako se zdaj smete? Narobno zvedo. Ok, ja, bilo je, res je bilo vsega skupaj, bilo 8, neki smo jih naredili tudi celo na nemško grečem področju, tak da ja, je bilo kar neki, no. No, super. To rečemo 8 pa 2 smo na nemško govorečem področju naredili, torej bilo 10 projektov. Pa še najmanj 10 nas jih čaka. Ampak ja, bo počasi, kot je Jani rekel, nikamer se ne bi. Pa smo še mladi po srcu, pa še najmanj 10. Najmanj 10, se smo rekla, ok. Arjana, ti si pa cvet ansambla, dobro večer tudi tebi. Dobro večer. Ti si tista krivka, mislim, če lahko tako rečem, se pri nas na televiziji, veš, nič ne prekrivamo. Okay. Ti si tista, ki si najbolj zasedena v ansamblu, a ne? Ni čist. A ni čist res. No.
zelo vesel, da si izrihtala. Ja, cajt je že bil, da si prišla. Moram, ja, moram jo tudi pohvaliti, da je vse fante zrihtala, tudi naličila prej zunaj, zato so tako lepi. Jaz pa nisem prišla na vrsto in sem tako pač sema. Ne? Ok, v redu. Arjana, naslednjo pesem, ki bomo slišali, ima naslov Najboljši fantje. Najboljši fantje. Ja, kdo se bo po tvoje Najboljši fantje? Lej, moje osebno mnenje je čist tale pesem, ker Najboljši fantje definitivno so muzikanti. A ne? Res. Lej, jaz sem dana tule s petimi, a niš slabega nimam v njih zapovedati, a ne? A se prijel? Se. Pridni so, obogajo me, tak da. To je to. Najboljši fantje so muzikanti. A veš, da jaz tudi malo harmoniko špilam, tak pa mislim, ko si bi rekla. Pa sem čula od tvoje žene, da je tudi ful obogaš, tak da. V redu je. Gremo v skladbi. Slišali bomo, da je skladbo. Najboljši fantje je še ena vesela polka. Uživajte, zasučte se, Rosa Parastura. Različnih so manir, so eni bolj prijazni in drugi za špetir. So revni in premožni, so z mesta in z vasi, so srečni in otožni in taki brez strasti. Trnje so in cvetje in raznih so navad, so eni za poletje in drugi za pomlad. So zadnji in so prvi, a najbolj brez napak, so tisti, ki jim krvi, sta avsen in aslak. Najboljši fantje so muzikantje, zato ker so veselega srca. Zato pa vsaka, ki srečo čaka, si naj poišče takega. Najboljši fantje so muzikantje, ta pravi so in si spravi v oči. Pa on te vzame, te hitro name in vigne te, ko si na tlih. So mirni in vihravi in mnogih so razlik, so svetli, temni, rjavi, različni na dotik. Kako naj prav izberem, kako ugotovim, kako naj preberem, da pravega dobim. Potrnje so in cvetje in raznih so navar, so eni za poletje in drugi za pomlad. So zadnji in so prvi, a najbolj brez napak, so tisti, ki jim krvi teče, osenik a slak. Najboljši fantje so muzikantje, zato ker so veselega srca. Zato pa vsaka, ki srečo čaka, si naj poišče takega. Najboljši fantje so muzikantje, da pravi so in z iskrami v očih. Ko on te vzame, te hitro name in dvigne te, ko si na tlih. Ko on te vzame, te hitro name in dvigne te, ko si na tlih. Najboljši fantje so muzikantje, zato ker so veselega srca. Zato pa vsaka, ki srečo čaka, si naj poišče takega. Aha. Arjana pravi, da so najboljši fantje muzikantje. Pa bo že držalo, če ona tako pravi, a ne, Jani? Ja, to ne moramo ga oporekati. Ne gre, tudi če bi hotel. Ne, ne, ne. Ok, kaj pa drugače raje preigravate? So to polke, valčki, zabavna muzika? Nekako zadnje obdobje kar bolj polke, to se bo tudi slišalo. Danes imamo smo izbrali same polke za današnjo oddajo. Drugače se pa vmes najde tudi kak lep valček, ki ga tudi radi zagramo, posebej, če ga Arjana lepo odpoje. Ja. Jani, koga lepo odpoje? Ja, koga? Lej, Jani, tebe pozna cela Koroška, tak in tak, pa še tudi izven. Pa ti mi povej, a ti spoh da slabe vole? Pa kak zgleda, ko je Jani slabe vole? To boš drugo, fante vprašati, pa Arjano, najbolj hitro povedli, če se bom vprašal. Če se jezik da slabe vole. Ja, ampak dobro, ja,
Ja, tudi pride kdaj. Slab dan. Kak slab dan, mogoče utrujenost, pa ko res ne, ni tiste volje, da bi bil glih najbolj nasmejan. Včasih tudi treba biti pa res. Je treba biti, ne? Ok. Zdaj pa še nekaj, ti si pravi poznavalec Koroške, pa koroškega naroda, pa ansamblu in tak naprej. In povej mi, po čem se Korošci mogoče najbolj razlikujemo od ostalih prebivalcev naših lepih pokrajin? Na splošno, smo Korošci, mogoče... Včasih se z nami delali norce, da smo malo zaostali. Mislim, no, to ne vsi. To je nizov problem. Je pa res, da smo bolj vesele narave, pa glasbo imamo radi. No, gleda, ena zanimivost. Jaz že nekaj časa trdim, no, tudi sem tebi že povedal, da ni dobrega ansambla Sloveniji, če ne igra v ansamblu kak Korošc. To si pa lepo povedal. Tudi ansambl Jureta Zajca je postal kar nekaj odličen ansambl, ker ima Korošca v ansamblu. Hvala, ja. Tam se vidi, da si voditelj in da znaš vse tako lepo spretno obračati in si tako lepo to povedal. Ja, hvala, Jani, če tako misliš. Radi imamo glasbo, radi pojemo. Mislim, da smo tako iskreni, verjetno. Radi pojemo. Tudi pijemo radi. To pa... Mislim, se lahko poveš, pa to je taka domača. Jaz sem glih prej 2 deci vode spil, zelo rad pijem vod. Nekaj je pa res na špilih, me še zanima. Zdaj, če dobimo, pa tudi kaj popijemo. Če pa ne dobimo, si pa sabo nesemo. Si pa sabo nesemo, ja, vodo. Tako da poskrbimo vodo, ja. Vodo, ja, redno vodo. Včasih pa tudi, kako bom rekel, Radler, tudi kaj popijemo, ja. Okay. Ženi nismo, no, to res. Ženi niste, tudi kak Radler, to mogoče. To poskrbi, ponavadi Sergej poskrbi, da nismo ženi, tako da je vedno kak Radler v predlažnik. Se bom tudi do Sergeja tako. Šel, da ga še malo prašam. Ne, zdaj bom popravil, najboljši mošt dela Sergej, oziroma družina Vrhovnik, tako da včasih pa res kak. Kako kozarček. En, dva na mesec. Ker je Sergejev. Uvedo. Zdaj se pa res pridni, vzorni muzikant je kapo do... ja, res, ne, zato... Res, verjel bi ti, če ne bi bil na vašem špilu. Pa Bog ne daj, da je bilo... Hvala Bog, da veš samo ti. Bog ne daj, da je bilo vrhunsko... Ni bilo preveč, tako, tis pa ne. Glih v pravi meri. Koliko porok je bilo odigranih v 28 letih? Te imaš vse zapisano, menda, Andrej je rekel, da vse veš. Ja, zdaj točno... Pa se zmotiš za 10 porok. 250. 250, s tem, da na začetku, ko smo začeli z ansamblom, še nismo, smo bili premladi, še nismo igrali na porokah, mislim, da smo tam po enih... V 10 letih smo se bolj upogumili pa začeli igrati tudi na porokah. Ja, a pa ste si vzeli tudi sajt za svojo poroko, mislim, ste poročeni drugače tako kot dani že. Marko je tudi najbolj dolgo poročen našem ansamblu. Res? No, takrat ni igral ansambl Rosa, takrat smo bili svatje. Okay. Tudi Andrej je naslednji, ki je dolgo poročen, tu smo tudi bili svatje. Aha. Na ostale še pa čakamo, da bomo svatje. Da bodo svatje. V redu. Zdaj sem je pa glih napelil, da moram jeti do Sergeja, da ga vprašam. Bo vse povedal po pravici. Ja, okay. Sergej, tudi tebi lep dober večer. Pozdravljen. Ti si tudi pole, kar Jan je taka lepota ansambla, se mi zdi. Ja, ne vem, ja sem. Pa, ja, ne vem, da ne bojo ljudje narove razumeli, ampak ja, si tako mlad, energijo imaš in prej so mi povedali, zun, da imaš najbolj gužo s puncami, menda, na špilih. Na špilih, ja. Pa to ti je zven špilo, no. In kak folga vse to? Mislim, kak ti to uspe? Pa gre. Gre nekak. Dokler si sam, še gre. pa če da bi sola, stiš, ne gre si več. Si sama, ne, ja. Ja, tako. Ok, daj, da si... Da sem mledik, pa frej. Povej mi recept za dober mošt. Kaj je osnova, recimo, dobrega mošta? Že, ko pobiraš mrz ljubez, ne pobiraš jabke, a ne? No, to si lepo povedal. Kaj pol, recimo? Vredno mora biti zrelo sadje. Tako. Ležano sadje. Leži, tako. Okay. Popa, ko se spreša, ja? Da se še pusti, da se zavreje, se pretoči, parkrat. Parkrat se pretoči, da je čist. Tako, ja. In pol... smo bili zdaj na tekmovanje, no, tu na Koroškem smo dobili 3 zlate za 3 različne mošte. To pa res vse čestitke. Da pijemo zlati mošt. Zlati mošt. Iskrene čestitke, tudi sam bom prišel na mošt, češ na povabu. Jaz ga imam tudi rad. In komaj čakam, da ga probam. No. V redu, zdaj gremo pa naprej skladba, da se lahko malo spočiješ. Da vas ne bom preveč matra, veš, ker sej, načeloma, ok, Jani, ne rajš govori sicer v ansamblu, ampak tudi ostale moramo malo vprašati, da vidimo, kaj pa oni mislijo. Naslednja skladba, pesem zate, polka, uživajte. Novo jutro, sonce me
Tako, še vedno smo v dobri družbi, še vedno spremljate oddajo Najvižja in še vedno so z nami ansambl Rosa. Janje, spet bomo midva začela. Janje, vsi se nisem zmotil, midva rada govoriva drugače. Povem, kar me kdo vpraša. Tako boveš, pa še kaj več, če je treba. Ne? Tudi se znajdem. Ok, zdaj pa povej, prej smo bila pri porokah, ne? A se je vam že daj zgodilo med vsemi porokami, ko ste jih odigrali, recimo, da nevesta ni... Veš, kaj mislim, pač čisto trezna dočakala jutra, ker za ženina je to čisto normalno. No, ja. Jaz mislim bolj za nevesto. No ja, zdaj, bom čisto odkrito povedal, ni se še zgodilo, da bi je zmanjkalo, da bi bila tek ne sposobna, da ne bi zdržala do konca. Je bila pa so bile pa dobre volje. Tisto je tako normalno, da so dobre volje. Pri ženinih je pa... Pa niso tako dobre volje. So pa številke večje, ko niso zdržali. Ja, tako je tudi normalno, da se veš, da ne veš, da je ponovadi srečna, mož je pa poročena. A ni tako. A veš, vse pa tudi ni za televizijo. Ne, pa se lahko veš, kaj je takega. Nekaj takega. Ok. Kjere skladbe slovenske zakladnice pa mogoče najraje preigravate? Verjetno so to Avsenikove, ali se motim? V bistvu res na repertoarju imamo kar enih 80% Avsenikovih, potem tudi Alpski kvintet, pa naših tudi veliko preigramo, kar je narodno zabavnega repertoarja. Kar se pa zabavnega, pa veliko slovenskih. Pa tudi kako dalmatinsko zagrad. Ja, ne, tudi je treba, normalno. Tu pa ti so ušli samo verjetno še, pa ne znam, laž štirje kovači. No, pardon, ja, no, dobro, se opravičujem, štirje kovači tudi. Tudi, kar nekaj skladb repertoarjev ja. Morajo biti. Prej smo zunaj se menila in smo ugotovila, da ste vi drugi najdlje delujoči, neprekinjeno delujoči koroški ansambl. Drugi najstarejši ansambl na Koroškem. Koroškimi, štirimi kovači. Drugi najstarejši ansambl na Koroškem, zdaj, ko so prenehali Stil 5, so bili pred nami pa Šibovniki, zdaj smo pač, mi lovimo štiri kovače, pa bomo še fest lovili, pa ne bomo lovili. Ja, nikoli ne reči nikoli. Ne? No, takega rekorda. Mislim, je pa res, da je nikče težko. Nikče več ne ponovi. Ja. Franca, zelo dobro poznaš in Hermino. Imaš kako lepo izkušnjo, mogoče tako, da je za javnost. Kakšen več človek izkušen. Je? Več izkušen. Kakšen moram človek je Franc? Povedati, da zadnje čase, zadnje obdobje, bom rekel, smo postali kar dobri prijatelji. Večkrat grem k njima na obisk. Na 2-3 dni se slišimo preko telefona. Vsako sredo poslušata mojo oddajo, redno spremljata, sta vsem na, z vsem na tekočem. Izkušnje so pa zelo lepe. Kadar prideš, kadar se najaviš na obisk, kadar pridem na obisk, vedno postrežen pred dobrimi 14 dnevi. Sem bil na zadnjem obisku, mi je gospod Franc kao kuho. Pred zadnje, ko sem bil na obisku, mi je gospa Hermina gosilo skuhala. Tako da bom rekel le poklon Hermini in Francu in seveda ansamblu Štirje kovači za to, kar sta naredila oziroma so naredili v teh letih. In vi jim dobro sledite, tako da... Ja, kot rečeno, mislim, da ga ni več. Ne ansambla, ne skupine, ki bi jih lahko dohiteli. Dohitela, to pa res, ja. Kapo dol. V redu, grem malo do Ariane. Daj. Si še vedno v redu? Nisem še jezna na te. Nisi še jezna na mene, to je dober znak. Tu imamo malo klime, prežganja, drugač, ker voditelj rad Švica, tako da vam povem, in Ariana te zebe. Ne, ne, se dobro ne, jaz sem vroči krvni človek. Si? Ok. Rekla si prej, da te fanti obogajo. Ja, kadar je vse postreči, tu pa tam mogoče ne. Res. Ej, drugač, kdo je pa od fantov največji kavalir? Bi lahko kjer ga izpostavila? Da se spomne, recimo, ko je... Da se prvi spomne, ko imaš rojstni dan, pa ko je dan žena in tako naprej. A se kjer sploh spomne? To se vsi spomnejo. Mislim, verjetno zato, ko imajo v pomniku napisano Arijano rojstni dan, tako ne veš, bi šlo kaj pomoče. Zdaj je že tehnika taka, da ne moraš spogledati. Isto, ko imamo špil napisan, tako so rojstni dnevi. A ne? Da pač Teda, na menega ne moraš izpostaviti, da te posebej razvajajo na nastopih. To pa res ne moraš, ker so vsi ful v redu, res. Res. Žena nisem nikoli, zapit imam zmerno, res. Pa srečna, ena srečnejših pevk v ansamblu. Ja, tudi vse znosijo v avto sami, jaz sem kable zložim. Res. Ja. To tudi vedno pohvalimo. Ja, pa vedno me pohvalijo. Res. A res te pohvalijo, okej. Okay. Znaš, me še Kelnar pohvalil, ker je rekel, da nobena pevka ne zlaga. Še Kelnar te je pohvalil.
No. V bistvu mi ful dobro gre. Ja, res ti gre dobro, fajn se ujameš. Ok, kjere pesme ti ne raje prepevaš? Zdaj lahko ti večino pesme prepevaš, seveda, kaj imaš na raje? A zdaj govorimo o narodnih zabavnih. Lahko na splošno v glasbi. Na splošno, mislim, jaz sem mogoče malo bolj zabavnjak, ne? Ok. Sem mi malo bolj blizu zabavni komadi, ampak imam pa tudi res, res rada, kak je ful lepe valčke, no. Ful so mi še tudi kakšni stari avsenikovi valčke, ki jih mogoče ansambli ne tukaj redno izvajajo, pa jih ni vse, no. Pa fantim časih ni to glih najbolj všeč. Okay. Niso več tukaj in. Ampak so mi vse, no. Meni so, ful lepi, no. Ti res, res stari Ivanka Kraševec valčki. No, super. Super, te tudi gre. Tudi jaz sem te v živo že slišal in narediš super fešto, da se splača, lejte, če se bo te željne. Ja. Nič študirati, rosa je zakon. Tako, zdaj se lahko tudi vi malo spočijete, pogledali si bomo en video spot ansambla Rosa in naslov skladbe Pravi prijatelj. Plah si in ves nam. Mar si zid gradil tam, kjer naj most bi stal. Si prijatelje iskal tam, kjer jih ni bilo. A nekje je na te čakalo srce. Tista topla dlan, ki ji je mar za te. Vsak do kdaj vpraša se, kdo je in kam sploh gri. Ptice v redkosti kdaj nad glavo mu leti. A le s prijatelji srce se umiri. Pravi prijatelj ti življenje bogati. Krasen video spot smo si ogledali, lepo valčko z lepim besedilom. Jani, zdaj gremo pa, zdaj bomo vas malo spoznavali. Torej, kako ste vi kaj zasedanje, drugače? Ja, ja. Okay, a poleg, si pri meni začel, ko sem najbolj zaseden? Ko sem najbolj zaseden, aha, tako da gledamo tek po vrsti. Ok, ti torej, igraš v slovenjgraški godbi. Tako, Vihalni orkester. Vihalni orkester, tako. Pole vodiš oddajo sredina parada domačih. Že koliko let? Vsako sredo, že 17 let. Čudovito. Potem ansambl Rosa, že 28 let. Pa verjetno še kaj drugega počneš? Ja, časih je treba, pa tudi na šiht, ja. Če je pa še ostane kaj cel, da grem pa na šiht. Vsako jutro 4.30, budilka,
Ta si zgodn. Ja, med prvimi. Med prvimi, ok. Ja. A hodiš pol tudi bolj pozno spat? Ali? Ja, prepozno. Prepozno, ja. Tam ob 11, po 12. Si pa na cesti, te lahko srečamo, ne? Tako, če lahko rečemo, da dam. Sem tudi prej hotel povedati, da sem bolj tisti, ko malo manj konzumiram alkohol, glede na to, kako službo imam. Ok, ok. V kjeri vlogi se pa ti najboljš počutiš? Zdaj smo naštela kar nekaj vlog. Kje se tebi zdi najbolj domače? A se vse posod domače ali ti je kjera? Se navadiš, res da na dan menjam par vlog. Zjutro v peti se ne najbolj počutim, priznam. Zvečer na vdaje se pa fajn počutim, v sredo. Tam se pa fajn počutim, ja. Tam te je vedno veselje poslušati. Pa tudi dan se fajn počutim, tudi danes. Ja, res delaš lepe vdaje, vedno te je fajn poslušati. Dobro izbiro sklad imaš, slišimo tudi tako, kar ponovadi od podrugot ne. In, tako, strmim k temu, da vrtim skladbe, iščem skladbe, ki so mogoče manjkrat slišane na drugih radijskih postajah, pa mogoče koga s tem pretegne, mogoče pa koga tudi ne. No. Ampak važno je, da je vdaja lepa, da ima smisel in krasno ti uspeva in še želim ti še velik uspeh v naslednjih, kaj pa vem, koliko let. Enkrat se božalo, enkrat toliko še si rekel, v redu, pa naj bo enkrat toliko bomo videli, če bomo podaljšali, ne? Ja. Ok, daj pa Žiga, Valter, pa morem zahagati. Ja, seveda, pridi. Servus. Pridi, zdrav, zdrav. Pridi. Ja. Žiga, ti si najmlajši član ansambla, je tako? Sem, drži. Ok. A zdaj, a te fanti in dekle kaj namoči za to, recimo, ko igrate, da moraš ti šoferati, ker pa če reče, ti si najmlajši, ti boš v vozu. Ne. A si ti ponovadi tisti, ki prvi zaspiš na zadnjih zicih? Tudi ne, sem najmlajši, tudi najbolj dolgo po konci. Najbolj dolgo po konci? Jaz dam vse druge. Malo ajčkat zadi, na zadnje zice, pol pa gavda naprej. Ok, a poleg Sergeja, torej skrbiš tudi, da niso žejni, verjetno. Tudi to je res. Zmeren kak litr vinčeka. No, ja, sej, vemo. Radinske, no. No, super, super. Kaj, ti imaš, Sergeja, si tudi zaseden, že imaš punco. Jaz pa imam punco, ja. Kaj pa ti delaš v privat življenju poleg glasbe? Jaz pa hodim v službo. A tudi? Tej, ko imaš cajt. Tej, ko imam cajt, no, pa tu pa tam kak šport, še eno sem zadnje časa. Jesi, ja. Bolj ni. A veš, da jaz sem tudi športnik, sem, da sem ne... Ja, tudi imam rad šport. Se vidim. Hvala. Gremo naprej, da bom te več kaj vprašal. Andrej. No, vidim, da ste vsi po srcu športnik, jaz nisem. Ti pa nisi športnik. V redu. Andrej, ti si pa opet v muziko 24 ur na dan, bi lahko rekel. Ti si delaš na glasbeni šoli. Ja. Ne. Si ravnatelj glasbene šole. Ja, zdaj že nekaj časa, ja, tako da ja. Res kar... Polo nekaj... v sobotah igraš. Tudi to, ja. Mislim, v sobotah, za vikend, no, pa tudi čez teden, če je treba. Zdaj, če je sobota, vikend, pa rečemo kar oboje. Tako. Ja, zdaj, tako je. Glasbena šola kar nekaj časa pač vzame. Tudi pri ansamblu, ampak to, če dela z veselo, je to res super. Zadelati tako služba, tako ansambl, zdaj kar je pač prostega časa, pa namenim družini, pa se tudi kar nekaj najde. Imam tri otroke, tako da si lahko kar popestrimo dneve, ko smo doma. No, super. Skupaj, mislim. Zato za najdeš trenutek, super. Ja, ja, zato se mora zmer najti trenutek. Ok, krasno, ker če je srečna družina, je pa tudi muzikant lahko srečna, ne, brez neke potvore, pa vredno... Ja, če je družina, pa žena srečna, pa lahko muzikant tudi srečno. Ok, to drži. Fajn smo zaključili. V redu. Arjana. Ja. Ti pa trenutno ne živiš glih tule v naših koncih, ne? Ne, jaz živim blizu Celovca v Avstriji, delam. In zdaj... Ne povej pa pazi, kaj boš rekla, kjera dežela je lepša, kjera je bolj prijazna. Ja, tu zdaj imam zelo dobro teorijo, mislim, spomeni teorijo čisto v praksi. Jaz sem veliko v gorah in stalno, ko se sprehajaš po karavankah, vidiš lepo, zeleno, toplo, slovensko stran in kamnito, avstrijsko, tak da. To se pove. In si vse povedla. Res je tako. Ok, drugač pa se ukvarjaš, si... veterinarka. Tako, veterinarka sem na eni kliniki za male živali, tako da. Če prej Jani rekel, da on začne delo ful zjutraj, res nuna, ki ga začne malo kasneje, pa pač dolgo v noč. Dolgo v noč, ok. In kakšno je to delo, recimo? Torej, zdravi živali, predvidevam. Ja, to je... In pomagaš to, ja. Klinika je skoraj isto, ko pač humana bolnišnica, no. Se pravi vse, od CT-ov, MR-jev, operacij. Vse, da se pravi strokovnjakinja. Ja, ja, delam, trenutno delam specializacijo iz kirurgije. To mi vzame tudi kar nekaj cajta, no. Če pa imam še kaj cajta, prije pa še malo pet dol v Slovenijo.
in greš tak malo v gore. Tak tebna oddajo, končno. Jaz sem tako srečen, da ti povedati ne morem. V redu je, gremo naprej, tudi seveda k vama pridem, no, ta misla sem vaj ven spusto. Ampak gremo zdaj naprej, malo še bomo igrali, malo špilali, bi rekel Jani. In naslednjo, ki jo bomo zašpilali, je Janjo pisana na kožo. Sredina parada domačih. Jani spet vrti domačo muziko, sredini paradi domači. Dam radio na glas, da sliši cela vas, sredino parado domači. Čas res hitro gre in zopet tukaj je, sredina parada domači. Zopet sem vesel in zraven si bom pil, sredina parada domači. Domačo muziko, sredini paradi domači. Dam radio na glas, da sliši cela vas, sredino parado domači. Čas res hitro gre in zopet sreda je, in sredina parada domači. Zopet sem vesel in zraven si bom pil, sredina parada domači. Jani in Jani je zašpilo poleg vseda ostalih članov. Zdaj grem pa do Sergija. Ja. Prej sem se vprašal malo, kaj počnejo v življenju in Sergij da note misli, da on samo mož spreša. Tako, ja. A ne, tudi delam, tudi pa v službo. A tudi hodiš v prostem času v službo? Tako, v prostem času, ja. Ti si pa, a si reševalec? Ne, žiga reševalec. A žiga reševalec. Jaz delam pa v najbolj znani tovarni, železarni Ravne. Res? Ja. Svetovno znano. Svetovno znano železarno. To si pa lepo povedal. Ja. Tako v promociji sem naredil. Za fabriko, tako mati fabrika. Tako. Če te šefi gledajo, morajo kak OP tam. To bravo. Drugac pa ti strasten motorist. Tudi, je tako? Tudi to. Vidiš, vse sem... Ampak se ne vozim po cest, ali bolj na pistah, bolj na varn. A bolj na varn način? Način, tako ja. Povej mi, bolj hitro, pa bolj varno. Kokrat si že Jani apelal z motorjem, kak rok? Se že niste tako polala? Ne. Itokrat, jaz njega zbusom. Je, ker Jani vozi pa avtobus, ja. Malo več. Da bi lahko videla kompenzirala malo. Ja. Torej, si na pistah. Tako. Kaj, malo moraš biti verjetno, kako ne rečem, pameten, ko sedeš na motoru, oziroma previden, ne? Lahko pride verjetno hitro do nesreče. Tako, ja. Zato se pa ne vozim po cesti, to grem pa na pist. Če te vrže, da te nese v pesek. Okay. Da te ne v rubnik. Lepo si to povedal. Veliko varnih kilometrov z motorjem, seveda. Marko, dobro večer, da mi doma rekla kak stavek. No, sicer smo rekla, prezumno smo se zmenila, da preveč noma govorila, ampak nekaj malega imamo vseeno rekla. Ti si tudi torej, član ansambla že od samega začetka. In me zanima čisto eno enostavno vprašanje. A si štel, kolikrat si ti že prevozil tete vitanške ride? Ja, bom rekel tak, prvič, drugič, tretjič, posledno bupo, pa nisem štel. Bomo nisem štel. In verjetno si ti edini, ki znaš me že po mojem zvoziti in to vrhunsko. Ja, zdaj že z moj avto zna, nisem ja. Včasih je bilo te, da že avto znal sam pripravljati. Teda, ponoči so verjetno fajn, ko lahko malo sekaš, drugač pa... No, hočem ti povedati, ti si edini... Edini član, ki nisi iz Koroške, ne? Ja, Koničan. Koničan si. Ampak dobro, tudi Konice niso tako daleč od Koroške in te kilometri tudi verjetno niso bili neka ovira. Se tudi špili so bili verjetno kje druge, ne samo na Koroškem oziroma so. Bom rekel, tako nekaj je bilo po Sloveniji, nekaj v Avstriji, vse posod nekaj, ampak nikoli ni to predstavljalo neko težavo, ne? Na špil it, bolj težava je špila prit. Špila prit, tako je. Tako vemo vsi muzikanti, ne? Tako je. Drugač pa
če nekaj dela z veseljem, ni to nič težko. Ni problem. Marko, tudi tebi veliko srečnih kilometrov. Želimo. Okay. Zdaj bomo malo preverili, bom še jaz Andreja vprašal. Pa nekaj, on je rekel, da ima tri otroke, torej... Ne, pretežko vprašanje. Ne, pa se ni to kak kviz, ali kaj, kak te vrem vprašal. Koliko se pa ti znajdeš kaj pri hišnih upravilih? Torej, a ti znaš kaj skuhat, a znaš zlikat, ne vem, pospravljat, tak naprej. Si tudi tam svoje ženkici dodužiš? Ja, jaz mislim, da sem kar dober v tem, da naštelam delo. Ja? Ja, resno. Tudi pomagam, zelo normalno, no, ampak pomagaš? Mislim, da kar s skupnimi močmi delamo. Da zrihtate. Ja, le, mislim, se nasedeš, nosedeš, daljnica v roke, pa ko žena memo pride, noge dvigneš in si neko delo naredil. Ja, to je res, da znam. Jo, lej, to to. Si dobro povedal, pa iskreno, ja. Pa podobne izkušnje. No, ampak nič. No, ni čistek, ampak z skupnim močmi pa res. Skupnim močmi, ja. Pa tudi on robot velik naredi. Pa ne, tudi, ko... ja, imamo takih, ja. Ko noč in dan. Ja, dan je noč. Da, dan je noč. Noč in dan, ali dan in noč. Ja, ne vem, to je ensambl, da gaš tudi. A, to točno. Ok, zdaj mi pa še nekaj povej. A ste sodelovali v tati dobi vašega delovanja? Mogoče ste naredili kakšno skladbo z kakšnim drugim ensamblom, skupino, ne vem. Se je že zgodilo kako sodelovanje tako, da bi... Ne, sodelovali smo z veliko ansambli na različnih prireditvah, to pomeni, da so pač so prišli k nam, pa smo mi prišli na druge prireditve, ko so druge ansamblje organizirali zdaj, da bi skupno posneli kako skladbo nismo. Nekaj smo se dogovarjali, ampak pa je prišla zesta korona, je vse skupaj padlo vodo in pač... Okay. Pa kar delamo, delamo bolj ko ne sami. Tako, pa če bi imeli možnost oziroma... Če se bi izkazala priložnost za to, s katerim bi pa najraje sodelovali, lahko je to posameznik, lahko je to iz zabavnih vod, narodno zabavnih vod, kjer je tisti prvi, ki ti pade na misel, ko bi rekel, z njimi pa res naredili en duet ali pa en projekt? O, pa mislim, zdaj čist napam, mislim, da bi mi prvo padel, ne, ampak je pa zanimivo pogledati ansamble, ko pač posname skladbe z določimi solisti, slovenskimi zvezdami zabavne scene in ja, če bi tudi mi s katerim posneli, bi bilo res tudi zanimivo. Tudi ena izkušnja za nas, ampak zdaj trenutno na pamet mi ne pade, kdo bi bil to. No. Je res, da smo že igrali tudi z Damjanom Murko. Ste igrali? Ja, je bil, sicer bil presenečen, ampak moram povedati, da smo se zelo zabavili. A pa z Domno Kumro tudi smo igrali. Res so take osebe, da smo se takoj poštekali, no pa je bilo fajn. To smo pa že delali. To ste pa že delali, v redu. Ok, krasno. Spet gremo malo naprej k glasbi. Slišali bomo eno lep po skladbo, en valček po dolgem času. Bog te je dal. Uživajte. Kolikor zvist gor žari, toliko je dol ljudi, redki pa se najdejo, srečni so, ki ljubijo. Zame je dom, kjer si ti, ko sva na štiri oči. Vsakič, ko se gledava, se spet dotakne mne. Srečo ni več
smejo, ko me za roko držiš, od tega lepšega ni. Kjerkoli sem, ti si tu, paziš me v dobrem in v zlu. Ljubim te, naj vsak to ve, ljubim te za tisoč let. Bog te je dal, da bil bi moj, da bi ostal vedno z menoj. Noben vihar ni mal moči, dokler si tu, jaz mirno spim. Slišali smo res krasen valček in zelo čutno zapet valček. Arjana, kapo dol. Lepo je bilo to. Jani, kdo pa večino ustvarja za vas? Take lepe melodije. Če ustvarjamo pri temi ljudi, to je čisto sveža, premierno, prvič javno izvajena pesem. Bog te je dal, za to pesem je melodijo napisal Martin Juhart, besedilo pa je prispeval Rok Lunaček. In ja, res, po dolgem času, en lep valček od ansambla Rosa in verjamem, da jo boste še večkrat slišali. Drugič pa, zadnje obdobje, od začetka smo res, so nas za nas pisali priznani avtori melodij in besedil. Igor Podpečan je veliko za nas napisal, potem Bojan za me je delal za nas, Edwin Flister, veliko festivalskih valčkov. Zadnje čase pa kar eno obdobje je Igor Vrhnjak, Andrej Švab sta veliko pesmi napisala. Ja, zadnje čase pa se malo trudimo. Tudi Sergej je že napisal eno pesem, ti se danes žal ne bomo slišali. Tako da se kar vsi malo preizkušajo zadnje obdobje, no. Probamo kaj sami tudi narediti. No super, in je to najbolj pristno in pa vaše, seveda, če kaj probate znotraj ensambla narediti, verjetno. Tako, tako. Je pa Andrej kar nekaj melodij napisal, pravi prijatelj, prej valček, video spot smo slišali. Pesem zate, ki smo jo tudi že zaigrali, tako da je že kar nekaj. Andrej ima kar nekaj uspešnic že. Ja, Andrej, tudi tebi pohvala. Ja. Viš, kak te je Jani pohvalo lepo. Kaj sem pa hotel dodati, Jure, če lahko na tem mestu izkoristim, še vedno si nam dolžen, vse bomo plačali, eno pesem, Jure namreč je kar nekaj let obljubila, eno pesem vam bom napisal, pa. Jani, še nismo prišli na vrsto. Le, če smo gledali na te teme, Jani, če ti odkrito povem, jaz vas tako cenim, da sem že vmes imel pripravljeno nekaj za vas, ampak se mi ni zdelo dosti dobro, da bi vam to ponudil, če sem čisto odkrit. Kar nekaj uspešnic. In sem rekel, da čakam na dobro zamisel, potem pa bom zelo vesel, če boste izvajali. Bomo veseli, hvala. Zdaj smo se pa javno zmenili, si videl ti, Jani. Bomo na račun. V redu. Jani, ti si pravi vic mohr. Vicov... Jaj. Zdaj sem te malo... Nisi. Tako sem se malo... Nisi. V glavnem, vidcev veš malo morje, a je kak tak, da ga mogoče lahko zdaj zaupaš nam, pa tak... Joj. To je zdaj, vem vidcev šal veliko, vse ni za radio, kaj šele za televizijo. Reči mi temu, pomagate temu, bom povedal enega. Reč, mu povej enega o župniku, recimo. Jo, ta je predolgo župnik. Te pa v ljubezni. V ljubezni, ta je tudi dolgo. Ali pa v Marku tukaj, dolgo poročeno.
Ja, dobro, ok, enega, ja. Enega taka, nedolžnega, tak, mislim, dolžnega, jo, takega, vredo, kratkega. Tak nedolžnega. Naš Marko je najbolj dolgo poročen v ansamblu. Aha, Marko. In je rekel ženi, je rekel v četrtek, draga, a si ti za to, da preživimo čudovit vikend, pa je rekla njegova žena Olgica. Ja, Marko, sem za to, da preživimo čudovit vikend. Je pa rekel, v redu, ponedeljek se vidimo. Evo, pa ma, čudovit vikend. Marko, se to res dogaja, drugači? Vsak teden. Vsak teden preživita ženo čudovit vikend. Drugač pa Jani, koliko je bilo špilo, je verjetno tudi bilo enih anekdot. Vem, da morate vedno v tem razlagati, ampak, a se mogoče kjer je, spomneš take, da je tudi za javnost, ker vse niso. Mislim, res je, vsak špil je ena dogodivščina, če se ne zgodijo, pa naredimo. Okay. Ker imamo res mojstre v ansamblu. Sergej in Žiga sta res mojstra, kar se popestritev tiče. Je pa bilo par takih dogodivšen, no, da nam je zmanjkalo bencina, to je res, to ni več dogodivčena, to je že sramota. Je pa enkrat, no, to je tudi, vsi poznajo to zgodbo, mi je zdaj prišla na prvo na misel. Jaz sem šoferal kombi in prikolico. Jaz kot voznik bi mogel preveriti, a je ročna dovolj zategnjena, nisem v redu preveril, sem zaupal ostalim, se vozimo 30 km, po 30 km še jaz nisem opazil, da ročna ni čisto zategnjena, še vedno, mislim, bila je zategnjena. In opazili smo, ko se je začelo kaditi iz prikolice, iz koles, takrat smo pa vsi opazili, da je ročna še vedno zategnjena. No, ok, dobro, zdaj to glini se zahvaliti. Pa ne, pa se je pa dogodivščina, ne? Da, je pa dogodivščina zjutro v peti, no. Išče, se to ne bi zgodilo, ti zdaj ne bi mogel tega povedati. Jaz sem se bal, da bo že rekel, da ste se plali, pa vas je prekolca prekiteval. A to bo hvala Bogu ne, to hvala Bogu ne. Bilo je pa dogodivščin še pred časom, ko smo hodili v Avstrijo veliko nastopati, ko smo stali na meji, pa ko smo razbasovali in nalagali. Vsakokrat, ko smo šli v Avstrijo na nastop, ozvočenje, ko so nas vedno kontrolirali, čeprav so nas i poznali. Ja, to je pa že kar nekaj let. To so vele dogodivščine. Ja, ok, gremo zdaj spet k glasbi, slišali bomo še dve skladbi in prva izmed teh dveh bo naslednja polka Punca mojih sanj. Ti si ta, ki mi prineseš sonce v srci. Ti si ta, ki si jo prav si fantje želi. Meni je pri srcu zmiraj tvoj lep nasmeh, ko si tu srci mi bije spet. Glavo mi znoriš, ko vidim tvoje oči, ko si tu v spit za mene zdajo vstoji. Ljubim te, ti punca si za moje srce, hočem te, ti moje boš dekle. Noriš, ko vidim tvoje oči, ko si tu v svit za mene zdaj obstoji. Ljubim te, ti punca si za moje srce, hočem te, ti moje boš dekle. Ti si ta punca, ki si jo želi, ob meni pa te omoži. Moja zavidno boš rekla mi da, zdaj moja boš žena in srečna boš sa, zavidno ljubila se bova. Mi dva.
tako vesela polka za vesele ljudi, mi se žal bližamo koncu. Da, ja, vidiš, taka prijetna ura hitro mine. Tako, dobri družbi, čas hitro mine. Ja, jaz sem se imel res fajn. Hvala enako. Lahko rečem, da se zvali. Ne, ker se bolj porašal. Se bolj jaz govoril danes. Ne, pa se prav. Ker ponovadi, moram povedati, da tudi ponovadi radi, kaj spregovorijo, da ne bo ljudi misli, da se samo jaz tisti, ki govorim. Ne, pa se ponovadi je tudi v ansamblu, tako da jih ne ponovadi, vsi enako radi govorijo. Do besede. Me prav čudi, da so me danes. Da si danes lahko je povedal, ja. Bližajo se velikonočni prazniki. Kako jih boš preživel? Kako jih preživite ponovadi? Barvaš jajce? Ja, tako. Po naših koroških običajih. Greš, ne se žegno. Gobo. Goba. Goba, žegn. Pa nedeljo z orkestrom igramo pri velikonočnem stajenju. Tako da, malo delovno, malo. Bom pa povedal, da smo ponovadi za te praznike doma, ne organiziramo kakih vajih nastopov, tako da pač takrat smo kar v krogu svojih. No, super. Kakvi so cilji za prihodnost torej? Kaj si želite? Dočaka 30 let delovanja. To bo te hitro torej, da. To je čez dve leti. Ja, ob 30. obletnici, verjetno, mislim, imamo zdaj nekih planov točno dorečenih. Ja. Verjetno pa lahko pričakujemo kak izid, kak je zvoščenke ob 30. obletnici, pa kak koncert, da obeležimo to obletnico, to je verjetno, to je največji plan trenutno. Pa še kako lepo skladbo posnet, ko bo Jure napisal. Absolutno. Jani, najlepša hvala, iskrena hvala za družbo. Lepa. Hvala tebi, sem fantom. Pridemo preko od petih letih. Res prej, obljubiš. V redu. Te držim za besedo. Teda, hvala, veliko sreče vam želim na glasbeni poti. A to sem pozabil povedati. Naslednja pesem, ki bi slišali, je Zbeži z mano, avtor je pa Arijana Rojko. To sem pa prav pozabil povedati. Ja, to pa res lepo. Kako si se ti spomnil, pa si ti pozoren. Za konec. Ja, se vidi, da ti delaš nekaj na tem, da nisi ga po župi preplavil, rečemo na koroškem. Ok, tako. Oddaja je seveda v dobri družbi hitro minila. Jaz upam, da ste vi uživali tako kot mi tule v studio. Upam, da se gledamo prihodnji četrtek. Do takrat pa ostanite zdravi v cvetju in uživajte. Lahko noč. Se prebuja, iskril je pogled, von pomladi me vleče na pot. Le tebe še rabim, daj greva otod, pa popoln zgori bo razgled. Vzemi časi in pusti težave vse, tega dne res ne gre zamudit. Toliko vseh poti je še treba odkrit, s tabo lepše in lažje mi je. Zbeži z mano stran od vsakdanjih skrbi, preko skalnih planjav greva višje in višje, saj ko v sveti na dlani leži, sanjam bliže si, kot se ti zdi. Srci mi igra, bo do vrha nariše na smeh. Ni več treba besed, se že piše v očeh, zdaj se s tamo dotikam neba. Ko močno me objameš, da res bo toplo, v sebi vem, da z lahkoto res bi. Šla do konca sveta, če obljubiš, da mi zmeraj svojo podal boš roko. Zbeži z mano stran od vsakdanjih skrbi, preko skalnih planjav greva više in više, se ko v sveti na dlani leži, sanjam bliže si, kot se ti zdi. Se ko v sveti na dlani leži, sanjam bliže si, kot se ti zdi. Let is deep. Mm-hmm.